Dame in gospodje, generacija 2005 vam predstavlja najjači predstavitveni video. Značilnosti absolutizma. Ne vem. Hladna vojna. Ne vem. Sporazum Hitler Stalin. Ne vem. Negativno je ena. Za leto so zaključila. Bravo, Simo, se je nov šolski rekord. Naslednji kandidat, Hana Vrhovec. Čitele sem da zobar, ja. Mama mi nič poslala. Ja. Zdravstvena kartica? Mami jo. Ajde, poj! Mešta! 3, 4, 5! Dvigujem! Murška.
naših 9 let je minilo kot v hipu. To je bil 9. razred 2020. Kevin, Pia, Filip, Tjaša, Julija, Ema, Aleks Grebenc, Nadja, Vid, Anže, Eva Krevs, Jaka, Tim, Sašo, Nina, Lan, Urban, Urša, Korina, Aleks, Nejc, Larisa, Nastja, Timotej, Mateuš, Hana, Tonja, Max in Eva Zupančič.